Gospod Novšak, bliža se konec leta 2018. Kakšno je bilo leto za skupino Jena? No, pred nami sta še dva meseca poslovanja in obratovanja, vendar kljub temu ob neki normalnih ideologiji in pa stabilnem obratovanju in varnem obratovanju nekaj lahko pričakujemo zelo uspešno leto. V tem letu smo dobro obvladovali tveganja, tudi poslovni rezultati bodo nekoliko nadpričakovani. Pomemben del pa za letos, lahko rečemo, je odprtje novega bloka turbine v Brestanici, 53 MW, uspešno v zagonu in tudi danes že v uporabi. Kakšni so pa plani za naslednje leto? Vemo, da se začetek izgradnje hidroelektrarne Mokrice kar zamika. No, se nekoliko zamika, vendar pa kljub temu pričakujemo začetek gradnje hidroelektrarne Mokrice in vse je pripravljeno v tej smeri. Tudi imamo dosti dobro podporo na strani infrastrukturnega dela, tako da verjamemo, da bomo nekje v drugi polovici leta tudi formalno začeli z izgradnjo in potem seveda v treh letih dali tudi pogon hidroelektrarne Mokrice. Ste mogoče že navezali kakšne stike z novo vlado, z ministrstvom, da bi skupaj dosegli kakšne dogovore za vaše projekte? Ja, prav gotovo. Slovenija je majhna, se poznamo in seveda usklajujemo tako in tako normalne posle oziroma tiste stvari, ki so potrebne za usklajevati, kot je regulativa in pa seveda normalne delovanje, pa tudi investicije za prihodnost. Tako da te stiki so redni, komunikacije potekajo tako na strani SDH-ja, ki je naš predstavnik lastnika, kot tudi na strani ministrstva, ki je tisti zadolžen za energetski zakon in zanesljivo oskrbo.